Evo ga, jaz bom zdaj zrihtil ta komp, ker sem edini v družini, ki znam komp sestavljati, tako da vam vsa orodja tle. To bom isto rabil z GX škatlico za to hiše. Začel bom z E9 korom, to treba profesionalno odpreti. Sam ne vidi tega probava doma, zato ker sem profi, jaz že malo bolj znam, tako da to če... Ja, tako se pravilno odpre, kaj jajček presenečenja. Pukne kaj jajček, zdaj me zdaj to, to, okej. Okay. Ja, to sem rabil. Začel bom prvo s tem, s procesorjem. Procesor se pravilno vloži, se tale dvigne. Ja, čaki, tukaj. Gre, takole. Evo ga, takole se pravilno to dvigne. In se ostavim noter. Bim. Takole. Zdaj pa za vsak slučaj, moraš vzeti čekič, noter ga. Takole. Veš, če gre na knap, to pomeni, da je v redu. To bo delalo ful dobro. To je cool. Zdaj pa bomo dal še tole ploščico. Jaz imam 16 GB ta memory storage, a ne? Brat mi je rekel, da nujno rabi 16 GB. To bom insertil, to se inserta v to najdaljšo varianto. Takole. Kar pridemo bliže, da ti pokažem, kako to gre, veš. To morate nujno sem insertati, razumeš? Tle je vmes. Sem kaj ne gre noter. A ja ne, čakaj, vidiš, tle je ta zarezica, vidiš, postan tle. Vidiš, pri takih teh posebnih memory stikih, moraš narediti posebej za rezico, veš, kaj zdaj to naredim? Izmeraš, kje je rezica, veš, izmeraš, ok. 60 stopinska rezica mora biti, razumeš, takole. Lepe, in tukaj rabu. Evo ga. To je cool, veš, zdaj imam rezica tle. Direkt prostorček sem naredil za... Stare, koliko mi obrat te je dolžen, majke. Še dobro, da me tazga vrate, kad se spozna na te stvari. Evo ga, čak si još še malo. Evo ga, friend, gledaj to, volano, gledaj, ni šans, to bo delan 100%, to dela volano. Znači, to je to, te stvari morate čim prej odstraniti, kad to prenaša koronavirus. Zdaj bomo vzel tale polmetarski uspenjač, tole moramo tle, tele dele sem tale. Kole, veš zakaj, kad tle mora biti odprt, zakaj da diha, kad ta plošča mora dihati. Če ne diha, friend, pol pa nima, veš, džabe te vodno hlajenje, če ti procesor ne diha. Sem na redu. Če sem probil, razumeš? Zdaj bo ful bolj dihal in ne rabiš spok stari vodnega hlajenja. Tako da brat je pošparil, ne vem, 200 euro, ne vem koliko je. To, če kupuješ prajani, itak cene. Odvisam, kjer komp imaš, jaz sem recimo kupil v hiše, tako posebno v hiše. Moš malo zviti to, razumeš? Če primaš na en del, takole, in na drug del, in zdaj moš zviti ko, razumeš malo. Veš, ko se pogiba, veš? Ne smeš preveč, moš čist normalno. Evo ga, da gre noter lepo. Evo ga, to je to. Še zadnja stvar. G5 310 škatlico sem dal manj. Zakaj ne gre dost? Kaj te ne rabiš več, razumeš? Zdaj imaš te wireless slušalke in vse te za zvoka, veš. Tega ne rabiš več, to ti sem zauzema... Zauzema ti memory. Fuck, sem glup. Možda glih kontra. Fuck. Tega ne rabite, tega to vsi morate dati ven. Pravi gameri kuramo wireless. Takole, evo. To je to. Tako mora zgledat... Tako se reči temu? Tako mora zgledat matična plošča, če mislite, da bo delal pač. Ker če ne bo takole, mora biti nujno. Kolikor sem rekel, za rezico morate narediti nujno. Tole se ven da, če hočete, da vam ne požera tog prostora. Ker zvok wireless gre zdaj full simple bolj. No, nujno mora biti, spod pa če imate E9, kot te najboljše procesorje. Mora nujno iti z kladivom noter, da se ne premika. Čim se premika, čim je malo zraka, lahko prije do stika in poč. Cel komp in friend, požar in vse rata, tako da le. A ja! Pa še ena stvar, ker vem, da zdaj zadnje cajte gameri ful hočete overclockati procesorje, pa te matične plošče, a ne? Zdaj vam pokažem jaz, ampak to zdaj zadnjič vam bom pokazal, kako se pravilno overclockati stvar. Vzamete šrafen ceger, takole na sred. Mora biti nujno na sredini, nujno, če bo milimetr stran, ponovadi je nad procesorjem. Moš tukaj narediti lukno. Ok, to je to. Znači, zdaj sem naredil tle lukne, vidiš, kukaj vidite, vidiš le, če je zašlo. Zakaj je to? To je zaradi tega, ker kao overclockar, da se ti ne se gre, razumeš, da ti gre, da ti overflova ta veter po kompu, ventilator in vse ti overflova in ti gre po sredini, največ se nabera vročine. I kao overclockarš na sredini, ti v bistvu spušča ta vrot zrak po celomu kompu in ti gre ven čez ventilacijo. I tako ti ni šans, da se ti bo kompu se greo, tako da zdaj lahko overclockate na 330.
Pol je pa še ena taktika, kako v bistvu, da ti sploh ne prije do pregrevanja, ne? Maš pa recimo, znamoš Red Bulla, ne? Nuno mora biti Red Bull, zaradi tega, ker v bistvu to je energijska pijača, ker v bistvu odstran te molekule, to te vročinske, čakaj, nekaj je padalo manj, okej, okay, aha, ne, ne, to je tako sem baterija, tega ne rabite več, pa zdaj, če boste Red Bull notri, sem čez, ampak rahlo. Kole, dost, to je to, zdaj pa sem tako malo. To, zdaj pa sem pustiš 5 minut, pustiš, da se ti lepo vse posuši. Vsaka ta stvar, ki je gor, mora malo piti vode. In to je to ni šans, da, ti bo, da se ti bo kdaj skje se grel. I, evo ga. To je to, friend, priklopljanje. Nač, zdaj pa akcija. Kaj ne delaš, kaj ne delaš, stari? Ne me jebe, stari, brat, mi bo bo. Kaj ne dela? Ti čak, gdje je prezajbanci stari, to pa zdaj ni zajbanci, čak da pričam pileta. Te čak, ne se bavi se. Halo, pile, te povej mi neki, kom se mi noče prežgat stari? Ja. Ja, vse sam, overclocku sam, vse sam na redu, notar sam dal procesor, kakor treba. Ja. Ja, ne dela stari, klika, ne dela, ja, uklopljanje isto. Ja, uklopljanje isto, ja. Fak, stari. Ne dela mi, stari, ne vem. Vse sem naredil, to, ja, tudi... A misliš, kaj, da mi bo nani zrihtal to? Da odpelam? Fak, stari. Kaj, da mi bo takoj to zrihtal? Oh, enač, moram iti nani. Fak. Ne grem, ne za kaj noče, vse sem naredil, kakor treba. Vse sem naredil. Notar sem še položil, lepo, memory card sem lepo dal notar. Enač, bom odnesel nani, da mi zrihtal. Važi. Aj. Da čuk ne snemim. Moram nani odnesti. Da gremo ne s komp nani. Evo stari brat me klicu upravo, ej dej kako gre s kompom, jaz ne pravim vse dela kakor treba, zdaj bom dol še na zadnji test, frem, da komp je tle, sploh se ne požge. Evo nas lep rani, tako da zdaj bomo dal, da mi zrihtam komp, da mi popravijo to stari, let's go. Ej, stari, katastrofa model. Evo na recepciji smo stari moj, moramo čim prej to zrihtati stari. Evo. Rampomoč, please.